Nikdo vinohy šeme, nikdo vinohy šeme, nikdo šeme, nikdo šeme, nikdo vinohy šeme. To je Jezus rešenik, to je Jezus rešenik. To je rešenik, to je rešenik, to je Jezus rešenik. Mojem srcu biva on, mojem srcu biva on, srcu biva on, srcu biva on, mojem srcu biva on. Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me. Pripovedovala vam bom o srečanju, ki je spremenilo moje življenje. Bilo je pri tem vodnjaku, h kateremu sem vsak dan prihajala s prijaznim rečem, kot sem bila tudi jaz v svoji duši prijazna in opustošena. Bila sem ločena od svoje duše, zavržena in na slabem glasu. Bila sem mrtva. Ko so se njegove oči, kot jutranje zarje, srečale z mojimi, so se omaknile vse zvezde moje noči in postala sem ženska, ki ne pozna več sveta, ki ga je do takrat poznala. In sem se znašla na novih obalah. Njegovih oči je bilo valovanje morja in pisem vetra. In ko jo je podarila meni, je življenje spregovorilo močneje od smrti. Ko srečate Boga, ne morete molčati. Če molčim, zasujem studenec, ki se je odprl. Bog je o meni odprl razvil in zdaj iz njega govori tisto, kar sem dobila od njega. Moja tihota se je spremenila v pisem. Samarijanka sem, prebivalka mesta Siharja, ki je blizu zemljišča, ki ga je dal Jakob svojemu sinu Jožefu. Ta vodnjak je Jakobo. Če bil smo ljudje, so ljudje od Galileje do Judeje naši sovražniki. Ko so bili ljudje odpeljani v suženstvo v Babilon, smo ostali v svojih hišah in privolili v zavezu za svilce za vojevalci. Z na novo naseljenimi mnogobožci smo se sčasoma tako pomišljali, da smo sprejemali tudi njihove navade in verovanje. Ko so se ljudje vrnili iz prednastva, niso več prepoznali svojih prijatov. Vse bolj so prinesli samo prezir do nas. Druženje je bilo niti pogovorene. In ker so menili, da smo nečisti, ker smo izdali svoje svetinje, so nam preprečili tudi pot v templje. Nismo več bili eno. Samarijani so postali sovražniki Judov. Samo ta vodnjak nas še povezuje s skupno preteklostjo in ob njem, kot na dediščini prednikov, poskušamo potešiti željo.
Ni se malo lepi stane hoje krodnjaku, na samem je, kraj nevaren in nepredvidljiv, daleč od zaščite mesta in templja, ki smo ga zgradili zase. Bilo je povdne, ko sem prišla krodnjaku. Vedno sem prihajala ob tem času, ker takrat to ni bilo nikogar. Zjutraj in zvečer je bilo v krodnjaku veliko ljudi. Nikoga nisem mogla srečati. Zdaj sem za ljudi iz mesta bila ženska nečiste preteklosti, nečistnica. Ko sem bila na krodnjaku, sem ga zagledala. Bil je sam. Poznaje sem izvedela, da so njegove učenci odšli v mesto po hrano. Bilo je povdne, ko ni bil čas, da bi hodili po vodo. Toda bil je pravi čas za srečanje z Bogom. Sedel je na obodu vodnjaka, nepremično, kot da je sklesan iz kamna. Ko sem se približala, je vzdignil glavo in me ljubeznivo pogledal. Opazila sem, da je tujec, Jud. Pristopila sem, da bi srečan zajela vodo. Daj mi biti, me je poprosil. Zmedla sem se, kako vendar ti, ki si ljud, prosiš mene samarijanko, naj ti dam biti, sem ga vprašala. Če bi poznala Božji dar in ko bi vedela, kdo je, ki bi prijavil, daj mi biti, bi ga prosila in dal biti živo vodo, je dejal. Pogledala sem ga. Bil je človek takšen kot vi in jaz. Toda duša mi je zavrtila. Saj nimaš s čim zajeti in vodnjak je globok. Odkud imaš tvoje živo vodo? Si malti večji kot naš oče Jakob, ki nam je dal ta vodnjak in je iz njega pil on sam, njegovi sinovi in njegova živina sem dejala. Tudi odpreduje. Vsak, kdor pije to vodo, bo spet žejen. Kdor pa bo pil vodo, ki mu jo bom jaz dal, ne bo nikoli žejen, ki bo voda, katero mu bom dal, postala v njem izvir vode, ki teče v večno življenje. Dotaknil se je mesta moje najljubje žene. Smehljal se je in žarek njegovih oči me je obsijal. Dejala sem s prosečim glasom. Gospod, daj mi to vodo, da ne bom žena. In ne bom hodila sem zajemat. Pogledal me je svojimi kot noč temnimi očmi in se zazrl globino mojega srca. Pojdi, je rekel s tihim glasom in pokliči svojega moža in prilika sem. Nimam moža, sem rekla. Ponovil je za menoj. Dobro si rekla, nima moža, kaj ti pet mož si imela in ta, ki ga imaš zdaj, ni tvoj mož. To si ti rad povedala. Bila sem zaprepadena. Ta tujec je vse videl v mojem življenju. Imela sem pet mož in iskala naslednjega. Pripadala sem vsem moškim in hkrati nobenemu. Menjavala sem jih, tudi želje mi se mogla potešiti. Po vsakem sem postala še bolj osamljena in žena. Vprašala sem ga. Gospod, vidim, da si prerok. Naši očetje so častili Boga na tej gori, vi pa pravite, da je kraj, ki ga je treba častiti v Jeruzalemu. Odvrnil mi je, veruj mi žena, da pride ura, ko ne boste častili očeta ne na tej gori, ne v Jeruzalemu. Vi častite, če se ne poznate. Mi pa častimo, ker poznamo, kaj ti rešitev, bo prišla v Judo. Pride pa ura in je že zdaj, ko bodo pravi častilci častili očeta v duhu in resnici. Prav takih častilcev si namreč želil. Bog je duh in kateri ga častijo, ga morajo častiti v duhu in resnici. Prestrašila sem se, podvomila sem o svoji veri in premišljevala pri sebi.
Rešitev prihaja od Judov, je dejal. Pride pa ura, ko ne boste častili tam, kjer so častili vaši očetje. Kateri kraj je to, kjer ga je treba častiti? Vedela sem, da bo prišel Mesija. Tam, kjer bo on posveti kraj. On nas bo popeljal k očetu, kraj nas ne vodi k očetu. Dejala sem mu. Vem, da pride Mesija. Ko pride, nam bo vse odznali. Takrat je dejal. Jaz sem, ki govorim s teboj. Spomnila sem se tistega, kar mi je rekel na začetku. Če bi poznala Božjega in če bi videla, kdo je, ki ti prijavi da mi biti. Verjam tisti, ki sem ga ne vidi vedno pričakovala. Kako, da bi mi vetrič prešenil telo, ali je bila tudi glita, ki me je pretresla do dna duše. Medtem so se njegovi učenci vrnili iz mesta in so bili zaskrbljeni, ker je govoril žensko in to Samarijanko. Vendar ga niso nič vprašali. Ko sem zagledala njegove jezne obraze, sem pomislila, da je bolje, če odidem. Ko sem odhajala, sem slišala, da so ga učenci prosili. Rabi, učitelj, jej! In kako jim je odgovoril? Jaz imam za jedi hrano, kjer vi ne poznate. Učenci so tedaj govorili med seboj. Mar moj kdo prinesel jesti? Moja hrana je, da uresničim voljo tistega, ki me je poslal in dokončam njegovo delo. Bil je zadovoljen. Pomislila sem, da se je tudi on, tako kot jaz, očejal s pogovorom ob vodnjaku. Odhitela sem v mesto in pripovedovala ljudi. Pridite in poglejte človeka, ki mi je povedal vse, kar sem zagrešila. Kaj če on, Mesija? Jaz, ki sem vse življenje bežala pred ljudmi, ki ostaj krim. In tudi vem, kaj imam reča. Moje pričevanje je izbolilo radovednost pri ljudi in so pohitili z menoj kodnjakom. In tam jim je poznanja. Odpiral njihova srca in razum. Veliko samarijanov iz tistega mesta je začelo delovati vanj zaradi mojega pričevanja. Vse mi je povedal, kar sem zagrešila. Govorili so mi, ne verjamemo več zaradi tvojega pripovedovanja, kaj ti sami smo slišali in vemo, da je on resnično odrešenik sveta. Prosili so ga, da ostane v mestu in še vsaj malo znanja. To ni bilo všeč njegovim učencem in niso hoteli ostati. Toda on je ostal. Počeval o ljubezni, čeprav je bil ljud in oni so Samarijani. Nisem zajela vode. Pustila sem svojo vrčno studencu svoje dosedanje življenje. V vrču sem lahko zajela le malo vode. Ne iščem več vode, ne potrebuje več moških. V sijaju njegovih oči sem našla očeta, moža in sina. Nisem več osamljena, ne padam več. Moja duša se je prerodila v obilju. Nisem bila sposobna priznati svoje želje. Nisem držal moči svojih predpisov in ni me obsodil, ker se je živela z moškim, ki ni bil moj mož. Prišel je, da spomni drugi zakon. Zakon ljubezni. Žejen človek me je poprosil za vodo, vendar potešil mojo željo. Ko se v nas prižge luč, postane luč za druge. Ko nas izpolni Bog, to ni potešitev naše želje, temveč postanemo izvir za druge.